nošenje mask v prihodnje ne bo več obvezno, ampak zgolj priporočljivo. Ker bo veliko ljudi zaradi lastne varnosti nosilo še naprej, pa se letošnjega poletja že prejema naziv poletje v maskah. Fraza, ki se sliši kot nekaj med poletno različico pusta in nadaljevanjem filma Poletje v školjki. Oziroma, bolje rečeno, ne preveč vabljivo. Napovedane ukinitve obveznega nošenja mask smo se državljani seveda razveselili, kajti njihova uporaba je v nekaterih prostorih res postala absurdna. Ko si na primer šel k frizerju in je moral vsak, ki se ti je približil, imeti masko ali pa vizir, se nisi več počutil kot stranka, ampak kot švas aparat. Ker so bile maske tudi po preklicu epidemije še vedno obvezne, smo se seveda spraševali, kdo točno je tisti, ki jih je zapovedal. Najbrž stroka, ne vem. Ne misliti, da je stroka odločila o tem, da bomo nosili maske. Ne, stroka je o tem samo razpravljala. Nekoč vam bom razkril, kdo je bil tisti, ki se je odločil za maske pri nas. Če bomo pridni, drugač bo skrivnost odnesel samo v grob. Ni čudno, da je vlada zbrala Kacina za uradnega govorca. Človek res zna pričarati suspens. Jelko Kacin zveni kot starš, ki reče, da ti mu nekoč povedal, zakaj je 2 meseca spal na kauču. Očitno smo Slovenci kot narod še premladi, da bi slišali resnico. Zato lahko le ugibamo, kdo je ta skrivnostnež, čigar identiteta je najbolje varovana skrivnost v državi. Je maske morda uvedel Matej Tonin, ko je bil še brez zoba, ko mu je bilo naroden. Ali pa mogoč Franc Breznik, da bi z masko in razkožilom prikril alkoholen zadah? Možno je. Mogoč pa jih je uvedel sam predsednik vlade, da ga ne bi slučajno ujel nasmejanga. Nikoli ne bomo zvedeli. Vemo samo, da ni bila stroka. Ta nam sedaj svetuje, da se moramo tesnih stikov izogibati tudi v času po epidemiji. Če bomo to razumeli, če se bomo tudi na veliki poroki, kjer je veliko ljudi, ravnali na tak način, potem je seveda verjetnost, da bomo živeli eno tako primerno, tako rekoč normalno življenje še naprej precej večja. Prav ste slišali. Tudi na porokah je potrebno zdrževati varnostno razdaljo, kar pomeni, da so poroke kar naenkrat postale 100-krat boljše. Ne le, da se družice ne bodo smele prerivati med metom šopka, tudi slačenje podvezice bo veliko bolj zanimivo, saj bo ženin moral po novem nositi masko. Daleč najboljše pa je, da imamo zaradi varnostne razdalje zdaj končno izgovor, da nam na porokah ni treba plesati. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.